Matjaž Breznikar igra politika željnega oblasti. In vse svoje moči napnem v to, da bi mi to na županskih volitvah uspelo. Seveda na neprav način in potem se pač zgodba konča, kot se konča. Glasbenika Roka Kurenta, ki ga politik upreže v svojo kampanjo, odpoje kantavtor Peter Direnbek. Pravi, da vloga dejansko odslikava njegovo življenjsko dilemo. Ali naj sledi neki svoji umetniški poti, ali pa se naj spusti na realna tla, ki jih predvsem pogojuje davkarija, ki ubija. In moja pot je pot glasbe in not, zapoje Kurent, očara politikovo hčer in množico, ki bi ga hotela za župana. Vokalistka Tadeja Molan v vlogi politikove hčere izraža uporništvo proti politiki v vsakem primeru. Ne? Vsi shodi, ki se pač danes dogajajo v Sloveniji, glede na situacijo, ki je danes, ne, da so dejansko uprazno ne, in izzvenijo, nekam pač grejo v luft. Ne. Dejan Učakar je za komponiranje melodij in za korekturo porabil skoraj 2 leti. Je pa siguren veliki privilegij, da imaš sploh priložnost nekaj takega delati in dobiti orkester, da ti to izvaja. Idejni oče in vodja projekta je Drago Gradišek, ravnatelj glasbene šole Krško in dirigent njenega simfoničnega orkestra.